V posnetku o kosteh sem govorila tudi o tem, da dojenčki nimajo zraslih lobanjskih kosti. Sem rekla, da imajo mehko glavico. Na začetku, ko smo bili še v maminem trebuhu, nismo imeli kosti. Najprej se je pojavila hrustančna osnova, nato pa se je hrustanec postopno začel spreminjati v kost. Temu rečemo okostenevanje ali osifikacija. Na začetku je torej hrustančna osnova, nato pa se postopno začne tvoriti kost. Najprej na sredini, nato pa še na okrajkih in na koncu se združi v eno kost. No, tale tukaj je že skoraj združena. Ker kosti ob rojstvu še niso združene, imajo dojenčki več kosti kot odrasli. Na tej sliki vidimo, da je na primer ena dlančnica odraslega pri otroku zgrajena iz dveh. To je ena koščica, tu pa druga. Hrustanec, ki jo povezuje, pa se z leti zarašča in tako nastane ena kost. Enako je z ostalimi kostmi. Tu vidimo golenico 13-letnika, ki še ni popolnoma zrasla. Rast in okostenevanje se zaključita med 18. in 25. letom. V tem obdobju se zaključi še osifikacija prsnice in pljučnice. To sta zadnji kosti, ki se zarasteta. Sicer pa na rast okostja vpliva več dejavnikov. Ključna je količina kalcija v prehrani, tudi količina vitamina D, tudi vitamina C. In pa delovanje hormonskih žlez. Trdnost kostem dajejo minerali, rudninske snovi torej. Staranjem pa je v kosteh vedno manj mineralnih snovi, zato postajajo kosti bolj krhke. Gotovo si že slišal, da je starejša oseba padla in si zlomila morda roko ali celo kolk. Takšne poškodbe so pri starostnikih zelo pogoste. Če se otrok ali mladostnik spotakne, to običajno ni nič pretresljivega. Malo boli. Morda se malo popraska, malo krvavi. Ampak padci pri starih ljudeh pa so lahko precej nevarni. Zlom kosti navadno spremlja zelo huda bolečina. Takšna poškodba je potrebna zdravniške obravnave. Po namestitvi mavca ali druge opore se pri mladih kost običajno zaraste v nekaj tednih. Pri starostnikih pa lahko traja precej dlje. V naslednjem videu pa se bomo učili v sklepih. Oglej si še tega, do takrat pa lep pozdrav!